A koga danes pogrešaš? Ja, Marka Milića. Kakšen je tvoj komentar vsega tega dogajanja v prejšnjem tednu? V bistvu po en stran napaka Zdovca, po en stran mu dam pa pač prav, ne. Če pač tak njegov mnenje, da on nima kje delati v Olimpiji. A igra boljša ali slabša brez Milića? Ne vem, to bi mogel pa mogoče koga drugega vprašati, ker ne vem, no. Po moje, da ja. A koga pogrešaš danes? Ja, Marka Milića. Kakšen je tvoj komentar dogajanja v prejšnjem tednu? E tako, meni se zdi, ne, da je to malo preveč, ne, za te ekipa. Marko Milić je bila ena legenda v klubu, ne. Poleg tega Olimpija nikoli ne bo imela kapetana Tazga, ki je bil Marko Milić, ki se je potegnil za svoje igralce, legenda kluba. Jaz mislim, da je šel Zdovc malo predaleč, ne. Pa mislim, da tukaj ni sam Zdovc kriv, da kar cela garnitura oprave dela očito malo na robe, ker ipak... Mene zanima, kakšna je ta evropska Olimpija, ne, sploh, če ne bo Miliča. Kateri igralci bojo pa bolj prišli? Hvala kolegi na čestitkama. Kao što je rekao, za nas jako bitna utakmica. Kao svaka, mi smo previše prilika propustili. Znali smo, pripremali smo se na njihovu zonu. Jer smo znali da će probati iznenaditi nekim drugim stvarima. Tako da mi još uvijek normalno nismo uigrani kako bi to ja htio. Ali na svu sreću smo imali jednog raspoloženog Harringtona što se tiče poena, za tri poena. Tako da je stvarno odigrao jednu super utakmicu. Ova utakmica je u biti, kako ja zgodim hrvaško? Ni problema. Vse ni treba še enkrat. Ker to so v bistvu najtežje tekme, ne? Veš, da mora zmagati. Pod pritiskom si, stalno ti dihajo za vratnikom, čakaj na tvojo napako in mislim, da smo naredili spet preveč napak v obrambi, da v nekih stvarih, ki smo se dogovorili, da nismo izpoštovali in pogrešam to agresivnost, sploh par igralcev, agresivnosti v obrambi, odločnosti, komunikacije. Ne. Tu smo premehki, nismo bili dosti agresivni, oni so imeli malo število igralcev, zmenili smo še zviram ta automatizem, da se povlečemo za njih v obrambi in ne napadamo. Mi pustimo v bistvu, da oni igrajo kao hoče in tu je naš problem. Da tu imamo v bistvu še ogromno rezerve in konc koncev zdaj smo v neki konc te faze tekem sreda, sobota, sreda, da lahko tudi mi malo zadihamo. Da še enkrat bi čestitel Teo na borbenosti, na pravi tekmi, in dejansko nam niso dali diha do zadnje minute. A koga pogrešate danes? Ne. Ne pogrešate Marka Milića? Ne. Kaj pa komentar razhoda? Ja, preteklost je preteklost, sedanjost je sedanjost. Ne moramo od preteklosti živeti, po poškodbi ni bil več tisti, kot je bil. In od tega se ne da živeti, 400 tisoč evrov. Kaj pa je način, na kakršen je do tega prišlo? Medsebojni odnosi v slačilnici mene zanimajo. Mene zanima samo igra na igrišču. No. Milić po škodbi ni dal to košov, to je zame evidentno. Za 400 tisoč evrov bi še jaz dal več. Igra Olimpije brez Milića boljša ali slabša? Gradi se, ne? Treba dati priložnost mladim, ne? Pa ne sam tem, ki so na terenu, tudi slovenskim, jih preperati v ekipo, ne? In možnost dati za razvoj slovenske košarke na konc konca, če so že te prišli tle. Igrati, ne? To. No, Franko bi jaz rekel, da je vnesel agresivnost v obrambi, mogoče res napadalno ni izgledal blesteče. Jaz ga potem tudi na cono mogel zamenjati, ampak je defanzivno prinesel agresivnost, živo, samo inicijativno prezel njihovega pleja, tako da je, apsolutno sem zadovoljen z njim.
Jaka ima ta problem, da v bistvu, tudi agresivno v obrambi, ampak še zmeram dosti naivn, sploh v napadu, vidi samo koš, ne vidi drugega in tu dejansko more pač delati in trenirati. Zdaj, ni bilo kaj dosti časa, Jaka je bil v rotacijah na play-o, tako da je še tu zgubil en mesec ali dva, tako da je treba vrniti počasi na svojo pozicijo, tako kot nekatere igralce in počasi, da se vsede vse na svoje mesto, pol bo tudi lažje za mene in za njih. A koga pogrešata danes? Ja, mamo pa očeta. Na tekmi v ekipi Olimpije, mislim. Ja, to je verjetno Letina Milkota, ne? Ampak nekako imam mešane občutke glede tega odhoda, no. No, kakšni so te občutke? Kakšen je komentar dogajanja okoli tega? Zdaj sicer ne vem, kakšno plače on imel tle v Olimpiji, ampak verjetno bi za ta dna res dobil kakšnega boljšega igralca, no. Je pa res za način, kakšno se ga znebil, je pa pod nivojem vsakršen, ne. Igra Olimpije brez Milića boljša ali slabša? Ja, glede na to, da tako je ni igral v zadnjih par tekem, ne moram niti reči boljša, slabša, ampak odzod smo neko zamislil, kako bo pel Olimpijo, bomo videli, kaj bo z tega naredil, ne moramo več drugega reči. Ja, Junior še je pa dobro, Strelsko je bil danes resno izredno razpoložen. Mislim, da imamo par igralcev zdaj, ki lahko imajo podoben dan, ne, oziroma naredijo podobno serijo, kar se tiče meta. Absolutno še ima velik prostor za napredek, predvsem v organizaciji igre. Mislim, da smo še zmerom preveč neumnih napadov odigrali, preveč napak naredili za to in tu vidim še dosti prostora. Je pa igralec, ki ga ima publik, ki ga ima igralci izredno radi, izredno rekel, pozitivna osebnost, tako da je tudi meni užitek 100% na treningu z njim trenirati oziroma da ga imam v ekipi. A koga pogrešate danes? Ja. Koga? Džikića. Džikića? Ja. Kaj pa Milića? Ja, tudi malo, ne. Kakšen je vaš komentar dogajanja okoli tega razhoda? Ja, jaz sem upazval Milića na klopeh, ker so mi timeouti. Je imel on pa Hukić več zapojet kot Džikić. To me moti. Kaj pa je bilo vmes v ekipi, pa ne vem, ne. To me pa moti. Kaj pa je način razhoda? Ja, te, kolikor se bo časopis očitil, je bil mogoče malo grob. Vprašanje je pa, kaj je bilo v zadnji, a veste, to se sam dejstvo napišejo, dejansko se pa ne pozna v zadnji, ne. Igra Olimpije brez Milića, boljša ali slabša? Ja, danes se mi dopada igra. Danes mi v redu. A koga pogrešate danes? Ja, Milića. Kakšen je vaš komentar dogajanja okoli tega? Ja, ne vem. Ne, kakšen koncept na igre, ker ne vidim nobeno igro. Tako da, ne vem, mi ga pogrešamo, no. No, ampak način, na kakršen je prišlo do tega? Ja, jaz mislim, da ni zaslužil, ne. Zelo grd način. Kaj pa igra Olimpije brez Milića, boljša ali slabša? Ja, igra je slaba, z njemu ali brez je bila zdela. Tako da, ne vidim razlike, recimo, v igri, ne. Danes? Niti ne. Ne? Vprašanje leti na Marka Milića? Ja, pa niti ne. Komentar dogajanja okoli tega? Pa mislim, da je to v redu bilo zdaj. Korektno oddelano. Korektno oddelano iz obeh strani? Mislim, da ja. Kaj pa igra Olimpije brez Marka Milića, boljša ali slabša? Pa ni videti neke razlike, slaba je bila in tako.